Lepo pozdravljeni v oddaji Tempo, oddaji o parašportu. In dobrodošli na Brdu pri Kranju na parašportniku leta. Parašportnik leta, najbolj slavnostna parašportna prireditev leta, kot vidite, trenutno še vedno v zaključnih pripravah. Do takrat pa imamo za vas v oddaji pripravljenih še kar nekaj zanimivih vsebin. Ozrli se bomo nazaj proti olimpijadi gluhih Tokio 2025 ter vam predstavili najboljšo slovensko športnico na olimpijadi gluhih, atletinjo Lejo Glojnarič. Na Mednarodni dan invalidov so na uri Soče v Ljubljani predstavili večletni projekt Aktivno inkluzivno. Na Smučarski zvezi Slovenije pa se že spogledujejo z bližajočimi se zimskimi paralimpijskimi igrami. Oddajo pa bomo zaključili na najbolj slavnostnem parašportnem dogodku, na parašportniku leta. Parašportniki smo tudi letos dosegali izjemne športne uspehe, osvajali odličja in premagovali lastne meje. Letošnje največje in najprestižnejše parašportno tekmovanje je bila olimpijada gluhih v Tokiu. Pa se spomnimo, kako je bilo. Olimpijada gluhih Tokio 2025. Tokrat z rekordno udeležbo preko 3000 športnic in športnikov iz 81 držav sveta, ki so se pomerili v 21 športnih panogah. Slovenijo je zastopalo 7 športnikov. Prav vsi so prikazali odlične nastope in izboljševali svoje osebne rekorde. Najboljša slovenska športnica na olimpijadi gluhih je postala Leja Glojnarič, ki je kar 3-krat v skoku v višino, teku na 100 metrov z ovirami ter mnogoboju, kljub poškodbi in bolezni, osvojila bronasta odličja. V skoku v višino in v mnogoboju se je takoj za njo na 4. mesto z več izboljšanimi osebnimi rekordi uvrstila Iris Breganski. Tadej Enci je na 400 metrov tekel odlično in se v močni konkurenci uvrstil v finale in osvojil 6. mesto. Izabela Mort je na svojem prvem velikem tekmovanju nabirala izkušnje in se v teku na 100 in 200 metrov uvrstila v polfinale in zasedla 10. mesto. Tudi za Viktorijo Horvat je bil to debi v maratonskem teku na velikih tekmovanjih. Kljub bolezni je otekla svoj osebni rekord in se uvrstila na 8. mesto. Še en debitant, najmlajši član slovenske reprezentance Alessandro Ambrožič, je izboljšal več svojih osebnih rekordov ter se v disciplini 200 metrov hrbtno uvrstil na 5. mesto. Tenisaču Marinu Keglu je malo zmanjkalo do zmagovalnega odra in je igre v izredno močni konkurenci zaključil na 4. mestu. Takole pa je bilo, ko so se naši športniki vrnili nazaj domov. Glede na to, da sem poškodovana, pa da sem bila bolana na vse merajo boje, sem lahko ponosna na sebe in da sem do konca prišla. Sem zadovoljna, da je res 4. mesto, res je zadovoljna, da je dobro si bila rezultate, sem se potrudila. Res je, veselja sem, zadovoljna sem. Bilo je dobro, skoraj vse rezultate sem pa boljšal, enega sem pa slabši, ker me je zdrsalo na štartu. Sem zelo zadovoljna z rezultati. Dokazala sem, da se vse da. Sem tudi naredila svoj osebni rekord, ampak sem bila nezadovoljna, ampak sem se potem sprijaznila na koncu, da sem bila potem na 8. mestu. Tako da sem vesela in grem naprej. Zelo velika tekma je bila, zelo zanimivo, pa zelo tako polno različnih občutkov. Tako najprej mi je bilo malo strah, pa sem bila tudi tako navdušena, a nekaj pa še velika priložnost. Ekipa je ful podpirala in sem se ful dobro počutila ves čas, ko sem bila tam. Za njimi so zanimive, a tudi naporne preizkušnje. In kaj si bodo zdaj doma najprej privoščili? Ja, da grem domov jest, pa spat, pa se popraviti na šolo, pa spet s treningom začeti. Leja Glojnarič je na olimpijadi gluhih kar 3-krat stopila na zmagovalni oder. Domov se je vrnila s 3 bronastimi odličji in tako se nam je predstavila.
Zdravo, jaz sem Leja Glojnarič, sem gluha športnica, ki pa treniram atletiko. Leja Glojnarič je mlada atletinja doma iz Brežic. Njene discipline so sedmeroboj, tek čez ovire, skok v daljino ter njena najljubša. Najljubša disciplina pa mi je skok v višino, ker to že od malega skačem skok v višino. To mi je pač veselje in takrat sem najbolj srečna in sem tudi v svojem svetu in pravzaprav pač ne bi nikoli zamenjala za kako drugo disciplino. Skok v višino je tudi ena od 3 disciplin, v kateri je, kljub poškodbi noge, na nedavni olimpijadi gluhih v Tokiu osvojila bronasto odličje. Zatem je 3. mesto osvojila še v teku na 100 metrov ovire. Potem pa je pred začetkom sedmeroboja zbolela in poleg poškodbe nastopila s povišano temperaturo. A tudi to je ni ustavilo pri osvojitvi še 3. bronastega odličja. Sem pač ful ponosna na sebe, da sem prišla do konca. Vedno si pol sama sebi govorim, da ne smem obupati, da pač ne smem tudi pustiti drugim, da me premagajo, ker pač ne maram porazov, zato tako je. Sem oseba, ko sem sramežljiva, sem zelo trmasta in nisem rada izpostavljena v javnosti. Sem tudi taka oseba, da pač ne maram pozornosti na tekmovanju. Takrat se pa res pokažem tokrat, da sem jaz to, Leja, ki imam pa tudi rada pač pozornost in da uživajo v tem, kakšna sem jaz v tistem momentu. Leja trenira pod vodstvom svojega očeta Iztoka. Odlična atletinja pa je tudi njena starejša sestra Nika Glojnarič. Leja se je rodila naglušna in skozi leta ves čas izgubljala sluh, tako da je zdaj že skoraj povsem gluha. Če se ji na začetku njene športne poti ni bilo treba toliko ukvarjati s slabšo orientacijo v prostoru zaradi gluhote, se s temi izzivi srečuje zdaj. Je tudi problem ta center ravnotežni. In ko skače v višino, je suče, ne ve točno, kje je v prostoru. Prav tako se dogaja isto pri daljini, jo kar nekam odnese. To nas je kar malo presenetilo. Tako da je to en problem, ki prihaja s to popolno gluhoto. Na Lejo je ponosen kot trener in kot oče. Odlična športnica, ima veliko srce, trmasta, vztrajna. Vse 3 medalje za nas so zlate, definitivno. Sama tišina pa izven tekmovališč Leje ne moti, včasih celo ravno obratno. Čutek je fenomenalen. Imam rada mir in tišino in vse okoli sebe, tako da uživam v tem trenutku. Rada ima svoj mir in dobro družbo. Rada gledam filme na kavču, Rada hodim z Ajkotom, pač mojim psom na sprehode, predvsem pa tudi uživam v družbi moje družine in pa seveda tudi z mojim najboljšim prijateljem Becjanom. Rada pa ima tudi umetnost risanja in oblikovanja oblačil. Četudi za to zdaj ni pravega časa, pa je tu njen najboljši prijatelj, prav tako naglušen, modni oblikovalec, ki z velikim veseljem ustvarja lepe stvari tudi za Lejo. Z Becjanom smo najboljši prijatelji že 8 let oziroma 9 let. Zelo smo hvaležni, da šiva take obleke in sploh za mene, kar pa tudi nisem si mislila, da mi bo kdaj šival obleke in sem ful vesela in hvaležna, da pač imam takega prijatelja. Iz svoje ideje sem narisal prvo skico, pa sem ji pokazal, če ji je všeč, če je zadovoljna ali bi rada to nosila na parašportnico. Obleko ji šivam iz srca, zato ker je najboljša prijateljica in mi veliko pomeni. Ta čudovita rdeča obleka bo Lejo krasila na letošnjem dogodku Parašportnik leta. Leja Glojnarič je dobitnica 5 medalj z olimpijad gluhih, lastnica svetovnega rekorda med gluhimi atleti v sedmeroboju ter 3-kratna parašportnica leta.
in to je le peščica tistih najprestižnejših priznanj. Njen pogled pa že sega naprej k novim izzivom. Ja, za mojo športno pot so mi želje to, da bi rada čim prej odpravila rehabilitacijo poškodbe. Moram tudi iti na operacijo gležna, potem pa bomo videli, kdaj bom lahko prišla nazaj na treninge. Zelo rada bi trenirala, tako da res pogrešam ta občutek, ker bi rada to izkoristila, da bi dala vse 100% vse sebe na treningu, predvsem pa da v naslednjih 4 letih na olimpijadi gluhih osvojim v sedmeroboju zlato medaljo in pa predvsem olimpijski rekord. Prihodnje leto pa že takoj v prvem delu prinaša novo prestižno parašportno tekmovanje Zimske paraolimpijske igre Milano Cortina 2026. Tokrat ima Slovenija kar 2 kandidata za nastop na igrah, paratekačico na smučeh Tabejo Dovžan in paraalpskega smučarja Jerneja Slivnika. Na Smučarski zvezi Slovenije sta ob začetku letošnje zimske sezone pred novinarje stopila paratekačica na smučeh Tabeja Dovžan in paraalpski smučar Jernej Slivnik. Oba sta kandidata za nastop na zimskih paraolimpijskih igrah Milano Cortina 2026. Definitivno so naše misli delno že usmerjene, vsaj na operativnem nivoju v Milano Cortina tekmovalca. Mislim, da sta še zelo fokusirana na te prihajajoče tekme, na dober štart v sezono. Trenutno sta oba kandidata, čisto po protokolu moramo, mislim, da do začetka februarja čakati na končne potrditve strani tako FIS-a kot pa Mednarodnega paraolimpijskega komiteja. Jaz mislim, da to je in če bosta zdrava, bosta iz kandidatov postala tudi potnika. Za Jerneja Slivnika bodo to že 3. igre, za Tabejo Dovžan pa je lahko to paraolimpijski debi. Ob tem pa bo lahko tudi prva zimska ženska športnica, ki bo Slovenijo zastopala na zimskih paraolimpijskih igrah. Meni je ful v čast, mislim, ful se veselim iger drugač, ampak vem pa, da predigram še nekaj tekem pred mano, še nekaj treningov, tako da vse fokus, mislim, posvečam in igram in zdaj treningam, da bojo oddelani maksimalno, kakor lahko in kakor se zagre. Jaz si želim čim uspešnejše sezone, da bom nekako končno eno sezono oddelal v kosu, brez zdravstvenih problemov. Zaenkrat se počutim dobro, forma je vsaj na začetku sezone taka, kot sem si jo želel. Zdaj pa treba to samo stopnjevati do marca in marca biti v najboljši pripravljenosti. Sigurno olimpijske igre so na vsake 4 leta. Vse skupaj usmeriš v to tekmovanje, tako da jaz si želim, da bom tako jaz kot Tabeja oba uspešna, da bojo to najboljše zimske paraolimpijske igre do zdaj in bomo videli marca, kakšen bo izplen. Obema našima parašportnikoma želimo dobre priprave, zdravja in potrditev vozovnice za paraolimpijske igre Milano Cortina 2026. V parašportu je povsem enako kot pri vseh ostalih športih. Vrhunski športniki in parašportniki so tisti, ki nas s svojimi rezultati in življenjskimi zgodbami navdušujejo in navdihujejo. A najbolj pomembno je, da je gibanje dostopno vsem, ne glede na zmožnosti in ambicije. In zato bo naslednjih nekaj let skrbel projekt Aktivno inkluzivno. Na Univerzitetno-rehabilitacijskem inštitutu Soča v Ljubljani so Mednarodni dan invalidov letos proslavili na prav poseben način. V družbi svojih varovancev, ki so v procesu rehabilitacije in v predstavitvi projekta Aktivno inkluzivno. Projekta, ki bo naslednje 3 leta skrbel, da bosta gibanje in parašport dostopna čim večjemu številu otrok in odraslih z različnimi vrstami invalidnosti. Preko projekta so vzpostavili nov ABC program športa za invalide, katerega del so predstavili tudi na tokratnem dogodku. ABC program se bo izvajal v vseh 12 slovenskih statističnih regijah. Največji izmed regijskih centrov pa se nahaja prav tu v uri Soča v Ljubljani. Za nas je bilo to na nek način
nekaj naravnega, kar se bo zgodilo. Smo zelo počaščeni in zelo hvaležni, da je Paraolimpijski komite Zveze za šport invalidov in tudi Olimpijski komite sta izbrala URI Sočo kot regionalni center, najmočnejši, največji. Veseli smo, da je ena od 12 koordinatorjev tudi fizično tle, da lahko seveda usmerja predvsem starše mlajših invalidov. Definitivno starši bojo našli za mlajše, starejši bojo pa tudi najdel možnost se športno udejstvovati, družiti, ne nazadnje gre tudi za neko vrsto socializacije, ki je pomembna iz psihološkega vidika. Nam je URI Soča v bistvu res pomembna, zaradi tega, ker za nas predstavlja pomembno bazo invalidov, ki jih lahko vključujemo v naše vadbe. Želimo si tudi z njimi stopati v kontakt in jim potem pomagati pri vključevanju v športne dejavnosti v svojem domačem okolju in da bi bili pač vključeni tudi dolgoročno. Za danes smo sicer pripravili en poligon, ki so ga lahko probali. Pripravili smo tudi dvoranski curling in pa bowling tobogan. In vedno znova vidimo, kako je šport, še posebej med mladimi, zelo hitro vir veselja. Midva sva kle, da sva prišla malo pogledati, kaj se lahko še kle dela, pa kaj tazga. A mene zanima nogomet pa košarka, sam da je žoga. Odlično. Curling, na noge sodelujem in da go lahko pomagam. Udeleženci pa so se lahko preizkusili tudi v odličnem inkluzivnem športu, namiznem tenisu. Namizni tenis je šport, ki je za vse vrste ljudi, za neinvalide, za invalide takšne in drugačne. Predvsem jim je dobro, sploh sedečim, za koordinacijo oči, fokus, koncentracijo, za tiste stoječe zraven še gibanje. In mislim, da je res ena taka športna panoga, ki jim lahko samo pripomore. Tako da jaz mislim, da je to ena dobra stvar. Jaz sem nogometaš bil, oziroma taki kontaktni športi, pa zdaj verjetno ne bo šlo. To se pravi, namizni tenis itak igramo že od osnovne šole in tako naprej. Tu sem ugotovil tudi za lokostrelstvo, sicer zdaj bo mogel malo prilagoditi drugačen sistem športanja, ampak bo šlo, vidim, da gre. Kolesalu se da, tudi s protezami se da dobro kolesariti. Škoda spati cele dneve doma, pa nič ne delati. Projekt želi v prvi vrsti osebam z invalidnostmi omogočiti redno telesno aktivnost, prilagojeno njihovim zmožnostim in potrebam. Če pa se bo kdo izmed njih zaradi dobre izkušnje zapisal v parašportu, pa še toliko bolje. Želimo aktivirati invalide v neko zdravo gibanje, zdrav način življenja. Mi pa smo v zadnjem desetletju, lahko rečem, opazili, da nekako nam primanjkuje športnikov. Ta trend vključevanja nam uhaja in pada in smo morali nekaj storiti in smo se odločili, da skupaj z Ministrstvom za gospodarstvo, turizem in šport in partnerjem v projektu kot Olimpijski komite nekaj naredimo na tem področju. Udeleženci dogodka so pridobili nove informacije ter navezali stike, ki lahko postanejo njihova trdna vez do ukvarjanja s parašportom. Evo, in se že približujemo dogodku Parašportnik leta in mislim, da je skrajni čas, da se tudi parašportniki slečemo iz teh športnih oblačil. In iz omare vzamemo nekaj bolj elegantnega. Ja, tudi parašportniki radi izkoristimo priložnost, da se malce uredimo. In da se lahko družimo tudi izven športnih prizorišč. In odlična priložnost za to je Parašportnik leta. Najbolj slavnostna parašportna prireditev v letu. Evo, midva za Nejem sva že pripravljena, da se oblečeva v najino lepo večerno opravo. Najprej pa si poglejmo še nekaj utrinkov iz zakulisja današnjega dogodka.
No, zdaj bo šlo pa počasi za res. Spomnili se bomo letošnjega dogajanja v svetu parašporta In izvedli, kdo bo domov odnesel najprestižnejša parašportna priznanja. Jaz bom šla počasi v zaodrje, ker letos so ustvarjen dogodek. Jaz bom šel pa tudi v dvorano uživati v današnjem dogodku. Dobrodošli na Parašportniku leta. Parašportnik leta, dogodek, ko se na enem mestu v slavnostnem vzdušju zberejo parašportniki, njihovi trenerji in mnogi, ki delujejo v parašportu in za parašport. Vse do najvišje, lahko ji rečemo kar prijateljice parašporta, predsednice države Nataše Pirc-Musar. To je dogodek, na katerem se vsi skupaj ozremo po preteklem parašportnem dogajanju. Spoštovane dame in gospodje, nagrada Parašportnik leta ni le priznanje za eno leto. Je zahvala za vse, kar je bilo vloženo v pot do uspeha in hkrati spodbuda za prihodnost. Vsakdo, ki je danes tukaj, nominiran, nagrajen ali kot podpornik, je del močne skupnosti, ki premika meje in spreminja pogled družbe. To je v bistvu ena veličastna prireditev poklonov parašportnikom v Sloveniji. Zavedati se moramo, da parašportniki dobijo medalje in odličja in trenutek, ki ga je namenil samo organizator v domovini tekmovanja. Mi pa želimo tukaj se res pokloniti temu športniku, pokloniti te ekipam in jim dati tisti trenutek slave, da ga lahko podoživijo z domačimi, z navijači, parašportniki ostalimi in da nekako svojo čast pokažejo v slovenskem prostoru. Parašportni rezultati so tisti, ki so najbolj vidni in najbolj odmevni. Velik in pomemben del parašporta pa so tudi vsi projekti, vse akcije, vse delo, ki se velikokrat gradi stran od oči široke javnosti, a ima moč spreminjanja in lepšanja življenja ljudi z različnimi vrstami invalidnosti. Zato so zaslužni tudi mnogi prijatelji parašporta, med njimi tudi Mira in Jordan Jakin. To je bilo kar eno veliko presenečenje, ker so nam rekli, da se moramo malo slikati in sva bila res ful presenečena, da smo to dobila. Nama je v veselje, da predajava šport, znanje, kako se gibati, tudi z oviranostjo in tako. Sva prijatelja. Velika prijatelja, edino na igrišču nisva prijatelja. Kjer je doma šport, je vedno prostor tudi za umetnost. Tako v izvedbi glasbenih gostov, kot tudi nastopov parašportnikov. Prav tako kot najuspešnejši parašportniki današnjega dne so pomembni tudi mladi, ki prihajajo za njimi. Zato Zveza za šport invalidov Slovenije, Slovenski paraolimpijski komite, vsako leto imenuje tudi perspektivno mlado parašportnico in parašportnika. Letos sta to postala paranamiznoteniška igralka Karin Praček in gluhi plavalec Alessandro Ambrožič. To je zame velik uspešek, hvala za nagrado, to je zame podpor za naprej za naslednje olimpijske igre, ker upam, da bom se vrstil vsaj v finale in pa v prve 3 mesta. To je bilo zame wow, solzico sem dobila v očeh. Res mi veliko pomeni, ker je bila res naporna sezona, lepi dosežki so se mi zgodili in je res to, mislim, da je lep konec 2025. Tu pa so še 3 najprestižnejša priznanja. Letošnja najboljša parašportna ekipa je slovenska ženska reprezentanca odbojke sede za osvojeno 4. mesto na Evropskem prvenstvu. Najboljši parašportnik za leto 2025 pa je že 3. postal gluhi teniški igralec, 4. na nedavni olimpijadi gluhih in 3. na odprtem prvenstvu Avstralije Marino Kegel. Tukaj sem zelo zadovoljen in pa zelo ponosen in zelo srečen, pa hvala za priznanje. Najboljša parašportnica za leto 2025 pa je prav tako že 3. postala gluha atletinja Leja Glojnarič, dobitnica 3 bronastih odličij na nedavni olimpijadi gluhih.
Najboljša parašportnica leta 2025 mi ogromno pomeni. To je res lep občutek, ko si zdaj že tretjič zapored parašportnica leta. Predvsem bi pa rada se zahvalila Parašportni zvezi gluhih, pa Šport invalidov in predvsem mojim staršem in drugih, ki so me podpirali, stali ob strani in brez njih ne bi bila tukaj. Čestitke vsem parašportnikom, njihovim trenerjem in vsem, ki delujejo v parašportu in za parašport. Čestitke vsem nagrajencem za letošnje uspehe. In čestitke prav vsem parašportnikom za premagovanje lastnih meja. Vabiva vas k ogledu oddaje Tempo tudi prihodnje leto. Lepe praznike. Kaj bova? Lepe praznike najprej. Okay. Lepe praznike in srečno novo leto!